No, lep pozdrav vsem skupaj. Začeli bi z tiskovno konferenco, ki smo jo sklicali danes. Vsem se zahvaljujem za udeležbo, za kar veliko število se vidim vas tukaj. No, dejansko tema današnje tiskovne konference je kazenska ovadba zoper državno tožilko Branko Zobec Hrastar, in sicer zaradi utemeljenega suma, da je storila kaznivo dejanje zlorabe uradnega položaja ali uradnih pravic po prvem odstavku 257. člena kazenskega zakonika, ki ga pa je izvršila s tem, seveda, da je ponaredila listino, torej obtožni predlog, v katerega je zapisala lažno vsebino. No, da bi najprej, kar zamenjajte, najprej imate za mano gor, bote lahko spremljali sproti, kar vam bom povedal. Začel bi vseeno malo z nekim pregledom nekih zadev in potem se osredotočil seveda na samo vsebino ovadbe. No, dejstvo je, da gospa Branka Zobec Hrastar je višja državna tožilka, zaposlena je pri Vrhovnem državnem tožilstvu Republike Slovenije, to vam je večini znano. Državna tožilka je od leta 90, torej gre za izkušeno tožilko, svojo funkcijo opravlja že kar 20 let. No, leta 2010, kot vam je znano, je bila udeležena tudi v tako imenovani zadevi Baričevič, in sicer je bila tam delovala tudi kot tožilka in naj bi raziskovala seveda morebitno vpletenost policistov ali kaznivo dejanje, ki naj bi zagrešila policija v tem primeru. No, gospa Branka Zobec Hrastar je seveda po nekem času, po poteku nekajtega časa, šele ugotovila, da obstojajo izločitveni razlogi, zato ker je imela osebno poznanstvo sestro pokojnega Baričeviča in takrat se je tudi izločila. V tem postopku seveda ni opravila nikakor nobenega ukrepa in pozneje pa je seveda, ko je bila tožilka zamenjena, pa je sledil obtožni predlog, kot vam je znano, zoper bivšo državno sekretarko gospo Bukovčevo. No, dejansko je leta 2010 tudi odstopila kot vodja specializiranega oddelka in v letu 2009, pa že decembra, vložila tudi obtožni predlog zoper takratnega ministra Karla Rijavca, prav tako v zadevi Patria. No, usoda tega obtožnega predloga vam je več ali manj poznana, ampak bom potem podrobno razložil. No, dejstvo je, da je 6. avgusta leta 2010 vložila tudi obtožni predlog zoper gospoda Janeza Janšo zaradi pač očitka kaznivega dejanja po 269. členu kazenskega zakonika. Ta obtožni predlog ste večina že prebrali, ker je bil objavljen tudi na internetu. No, dogajalo se je pa še to, da je pred cirka tednom dni doživela tudi oprostilno sodbo v zadevi pregona pač kriminalista in prometnega policista, in sicer zaradi tega, ker so bili po ugotovitvi sodišča dokazi v tem postopku nezakonito zbrani oziroma pridobljeni in zato je bila posledica oprostilna sodba. Ni za zanemariti dejstvo, da je bil v tej zadevi tudi odrejen pripor. To, kot vam je znano, v zadevi gospoda Karla Rijavca je Branka Zobec Hrastar vložila obtožni predlog, v katerem je očitala, da je storil kaznivo dejanje nevestnega dela v službi, za katerega je seveda predpisana kazen do enega leta zapora ali denarna kazen. To zanimivo dejstvo v tej zadevi je predvsem to, da je tožilka v obtožnem predlogu navedla, da je gospod Karel Rijavec v zadevi Patria pač oškodoval proračun za 6,5 milijona evrov. No, in seveda, ker sodišče pri vlaganju tako imenovanih obtožnih predlogov, kot je tudi v tem primeru, ne preizkuša utemeljenosti suma in ne preizkuša dokazov, na katerih temelji ta obtožni predlog, se je začela glavna obravnava, v kateri je bilo na koncu ugotovljeno, da škode, ki je tožilka seveda očitala, da je Karel Rijavec povzročil, ni bilo in kot je zanimivo v razglasitvi sodbe
sodnik podaril, da je očitek v obtožnem predlogu zgledal tako, kot da nekomu očitaš, da je povzročil škodo zato, ker je kupil cenejši avto. No, to je seveda zgolj za nekako uvod, da vidite absurdno situacijo, kako se končujejo zadeve, predvsem tiste, kjer so udeležene politične osebe, v katerih nastopa tožilka Branka Zobec-Hrastar. To sodišče je seveda Karla Rjavca oprostilo obtožbe, sodba sicer še ni pravnomočna, ker je bila napovedana pritožba, ampak dejstvo je, da škode v tem primeru ni bilo in je bilo to moč vedeti že ob začetku tega kazenskega postopka. No, za mano imate zdaj samo prikazan še ta člen, torej 258 in nevestno delo službe, ki ga je tožilka očitala Karlu Rjavcu in sami lahko vidite, da je zakonski znak tega kaznivega dejanja resničen nastanek večje škode, ki pa v tem primeru ga ni bilo in je bilo znano, da ga seveda ne more biti. No, seveda zdaj imate pred sabo nekratko predstavljeno v bistvu, kaj pomeni obtožni predlog, kaj pomeni obtožnica, zakaj sem vam to nekako želel predstaviti. Želel sem vam to predstaviti zaradi tega, ker boste sami iz prikazanega, pa tudi pozneje, lahko ugotovili, da v primeru, ko se vloži obtožni predlog, seveda sodišče ne preizkuša utemeljenosti suma, niti dokazov, ki so podlaga za ta obtožni predlog in tudi zoper obtožni predlog seveda ni tako imenovanega ugovornega postopka, zato se praviloma, vkolikor ta obtožni predlog izpolnjuje vse formalnosti, torej ime, primek, naslov in tako dalje in opis kaznivega dejanja, že začne kazenski postopek in tudi vkolikor se pozneje ugotovi seveda, da tisti, ki je obdolžen v tem obtožnem predlogu kaznivega dejanja ni storil, so v vsem tem umestnem času nastale lahko nepopravljive posledice za tistega, ki se v takem postopku znajde. To je še predvsem nevarno, kadar pride do tega, da tožilec, bom rekel, nekako izrabi ta institut obtožnega predloga. Mogoče se vam bo zdelo zanimivo ali pa se je tudi javno že velikokrat sama spraševala, zakaj so vse tako imenovane velike afere podavadi končujejo z obtožnimi predlogi. Mogoče vam bo to iz tega prikazanega, mogoče si bote lahko sami najdi odgovor iz tega prikazanega, ker je razlika med obtožnim predlogom in obtožnico. No, dejansko, tukaj imate 434. člen zakona o kazenskem postopku, ki pravi, kaj ne vsebuje obtožni predlog. Nakratko samo povzeto, da boste videli, da dejansko ni potrebno posebej utemeljevati utemeljenega suma in dokazov, ki kaže na to, da je nekdo storilec. No, tukaj imate pač 437. člen zakona o kazenskem postopku, kjer pač iz česar lahko vidite, da se preizkuša pač obtožni predlog samo, če so podani razlogi iz prve do tretjega točke, ne pa da v tiste četrte točke, ki je bistvena, torej utemeljenega suma, se ne preizkuša, kar zamenite. No, tukaj je zdaj bolj podrobno prikazano in kot vidite, prej je bilo prikazano, da se preizkuša zgolj od prve do tretje točke, četrta pa ne. No, četrta točka pa pomeni seveda, da vkolikor bi bil obtožni predlog preizkušan tudi po tej četrti točki, bi lahko sodišče že v tem predhodnem preizkusu obtožnega predloga ugotovilo, da ni zadosti dokazov, da bi bil obdolženec utemeljeno sumljiv dejanje, ki je predmet obtožbe. Spodaj imate z rdečim še enkrat poudarjeno, da se pri obtožnem predlogu tega ne uporablja. Seveda zdaj pa bi vam pojasnil še tako imenovana pooblastila tožilstva oziroma dolžnosti državnega tožilca. No, dolžnost državnega tožilca je nedvomno, da preganja storilce kaznivih dejanj. To je predpisano v 45. členu zakona o kazenskem postopku, iz katerega seveda za obratno razlago izhaja, da tožilec seveda ne sme vlagati obtožnih predlogov in preganjati oseb, ki niso storilci kaznivih dejanj. Torej, to je temeljna dolžnost tožilca, da preganja zgolj in samo storilce kaznivih dejanj, in to tiste, za katere meni, da je zadosti dokazal, da so res to dejanje storili.
No, še ena bistvena določba zakona o kazenskem postopku je, ki se pa seveda včasih tudi spregleda in tudi v tem primeru je bilo tako, zato tožilki Branki Zlobec Hrastar očitamo zlorabo položaja, je pa 17. člen zakona o kazenskem postopku, ki pa nalaga seveda vsem tistim, torej sodiščem in državnim organom, ki sodelujejo v kazenskem postopku, da morajo po resnici in popolnoma ugotoviti dejstva, ki so pomembna za izdajo zakonite odločbe. Torej, po resnici in popolnoma. Enako seveda velja, da morajo navesti tako in preizkusiti tako tisto dejstva, ki obdolžencev obremenjujejo ali pa so mu v korist. Poznaj vam bom pojasnil, zakaj je seveda to pomembno. No, tožilka Branka Zobec Hrastar, zdaj imate pred sabo pač kaznivo dejanje 269. člena iz prejšnjega kazenskega zakonika. To je pač kaznivo dejanje, katerega storitev očita gospodu Janezu Janši Branka Zobec Hrastar in gre seveda za kaznivo dejanje, vsi ste pač to brali, torej kdor zase ali koga drugega terja ali sprejme nagrado, darilo ali pa že zgolj obljubo za takšno korist. No in prav to seveda tožilka očita gospodu Janezu Janši, da ne bi vedel za obljubo, da bo dana neka korist, ki pa nikoli seveda ni bila dana in to osebam, ki so v zadevi okoli Patrije nastopale in ne bi seveda tako provizijo imele obljubljeno pri tem poslu. No, za to kaznivo dejanje, ki ga tožilka gospodu Janezu Janši očita, je predpisana kazen do 3 let zapora ali denarna kazen. No, da gremo pa kar na bistvo zadeve in sicer tožilka v svojem dolgem obtožnem predlogu in dolgi obrazložitvi tega obtožnega predloga kot nekako ključni dokaz, da seveda naj bi gospod Janez Janša storil to dejanje oziroma bi utemeljeno osumljen, da naj bi storil to kaznivo dejanje, navaja elektronsko sporočilo. Gre za elektronsko sporočilo, katerega naj bi Marija Crnković v imenu Ivana Crnkovića, ona navaja tako v obtožnem predlogu, imate neposredno prepisano, sicer v obtožnem predlogu navaja, da naj bi Marija Crnković v imenu Ivana Crnkovića poslala elektronsko sporočilo Ridlu, v katerem se mu dne 8.9.2005 ob 9.53. uri zahvaljuje za potrditev, da želi sodelovati z družbo Rotis in mu naj bi v tem elektronskem sporočilu tudi sporočila, da bodo morali to odločitev o sodelovanju uskladiti še s predsednikom vlade, na čemer še delajo in šele potem, ko bodo od njega prejeli pozitivno odločitev, bodo lahko hitro sprejeli nadaljnje korake in da ga bodo seveda v tem obvestili. Torej, to je dobeseden prepis, ki ga imate gor, ki ga v obtožnem predlogu tožilka navaja kot dokaz, da naj bi seveda gospod Janez Janša zapovedal, oziroma da naj bi bil ta mail poslan in s tem naj bi se kazala obletenost tudi gospoda Janeza Janše. No, kaj je pa seveda dejstvo, ki bo pa pozdaje tudi z dokumentov nesporno, boste lahko sami ugotovili. Dejstvo pa je, da takšno sporočilo, elektronsko, kot ga navaja Branka Zobec Hrastar, s tako vsebino ni bilo nikoli poslano, kar je pa razvidno seveda iz uradnega zaznamka o pregledu nosilcev podatkov, torej računalnika gospoda Crnkoviča 9.7.2010, ki ga je upravila Generalna policijska uprava in je seveda v kazenskem spisu in je tudi kot priloga v obtožnem predlogu. Zdaj imate pred sabo ta uradni zaznamek o pregledu vsebine računalnika in iz tega uradnega zaznamka za dan 8.9.2005 je vsebina, seveda v prevodu, se vidi, da naj bi Marija Crnković dejansko elektronsko sporočilo kot osnutek poslala Ivanu Crnkoviću, torej svojemu možu, z to vsebino, ki je bila prenavajena v obtožnem predlogu in seveda nikoli to elektronsko sporočilo ni bilo poslano gospodu Ridlu, kot to tožilka navaja. Da pa vam bo jasno, da seveda
tega dne sploh ni šlo nikakršno in nikoli ni šlo tako sporočilo na Patrio, pa kaže tudi naslednje elektronsko sporočilo, ki ga seveda tožilka prezre, to pa je ob 16.07, ko pa Ivan Crnković seveda pošlje povsem drugačno elektronsko sporočilo na Patrio in po tem sporočilu pa je govor samo o tem, da se jim zahvaljuje za podeljeno pravico za zastopanje in da šele pripravlja sestanek z Morsom in da jih bo obvestil, dokolikor bo ta sestanek se vršil in ko bo termin znan. No, da seveda so kriminalisti, ko so zadevo preiskovali, korektno povzeli seveda vsebino tega elektronskega sporočila in tudi pot tega elektronskega sporočila je razvidno iz kazenske ovadbe, ki je priloga temu obtožnemu predlogu. In sicer iz ovadbe je razvidno, da so kriminalisti korektno zapisali, da je Marija Crnković mail poslala svojemu možu Ivanu in da tega maila ni poslala Patri, kot to pozneje v obtožnem predlogu navaja tožilka Hrastarjeva. Kot sem že povedal, Marija je pripravila osnutek maila, ki pa ni bil nikoli poslan in seveda s tem, kot tožilka v obtožnem predlogu navaja, da je bil ta mail poslan Patri in da to dokazuje vpletenost gospoda Janeza Janša v to zadevo, seveda govori neresnico oziroma piše neresnico in si izmišlja dokaze. To pred sabo imate seveda zdaj obtožni predlog, ki ga vložila tožilka Branka Hrastar, no in spodaj imate tudi povzetek, kako ona povzema seveda ta dokaz, kar je nepravilno in seveda gre za enostavno ponarejanje listin, zato ker v obtožni predlog opisuje vsebino in zatrjuje dejstva, ki jih dejansko ni in jih ni bilo in je seveda zato tudi vedela, kajti priloga je tako uradni zaznamek, kot tudi kazenska ovadba, kjer so dejstva povsem drugačna. No, ona pa zatrjuje, kako imate prepis, da je Marija Crnković ta mail 8.9.953 seveda poslala Ridlu, se njemu zahvaljuje za potrditev, da želi sodelovati z družbo Ropis in da seveda dela na tem, da to uskladijo še s predsednikom vlade. Torej, dejansko je povzeta povsem drugačna vsebina, kot je bila v kazenski ovadbi in v uradnem zaznanku, ki je sestavila policija. No, zdaj imate pred sabo še osnutek maila, ki dejansko nikoli ni bil poslan, torej ta sporni mail. Iz njega samega vidite, da je pošiljatelj Marija Crnković, da je namenjen Ivanu Crnkoviću, in da seveda ni možno, da bi se zgodila gospe Branki Zlobec Hrastar kakršnakoli pomota pri navajanju teh dokazov ali da bi enostavno to dejstvo, čeprav je tako pomembno, spregledala. Bote videli na vrhu, imate obkroženo z rdečem, da je že na tem mailu vidno, da je osnutek, kajti v pripisu je jasno napisano, ne vem, če sem prav napisala ime, torej niti ni vedela, če je pravilno napisala ime, in je bil to nek osnutek maila, ki nikoli ni bil poslan in iz njega se tudi jasno vidi, da gre za sam osnutek. No, še enkrat imate pred sabo osnutek tega maila, iz katerega je obkroženo, da ne ve, če je prav napisala ime, in obtožni predlog tožilke Branke Zobec Hrastar, po katerem zatrjuje, da je bil ta mail poslan in da iz tega seveda tudi vleče zaključke, da so celotno zadevo usklajevali z gospodom Janezom Janšo, kot takratnim predsednikom vlade. No, zdaj imate pa pred sabo še tisti drugi mail, ki sem že prej vam povedal iz uradnega zaznamka, da je bil poslan ob 16.07. No, iz tega drugega maila, ki pa ga je dejansko gospod Crnković poslal, sicer ni prevoda, pa lahko sami ugotovite in tudi povzeto je bilo prej uradnem zaznamku, da pa seveda nikakršne take vsebine ni, kot jo tožilka Branka Zobec Hrastar navaja, ampak da gre zgolj za to, da se zahvaljuje, da je bil pač izbran in da seveda usklajuje sestanek z ministrstvom za obrambo. Torej, da povzamem ključni in edini dokaz v tem obtožnem predlogu, kajti
ostalih takih dokazov ni in jih tudi ne more biti, kajti gospod Janez Janša v to zadevo ni bil nikoli vmešan, pa je torej izmišljen in prirejen za potrebe tega postopka in s tem, ko je tožilka seveda to lažno vsebino zapisala v obtožni predlog, je tudi zlorabila svoj položaj, ponaredila listino, ponaredila v tem smislu, da je obtožni predlog zapisala čisto neresnico. Da ponovno ponovim, da ne gre za naključje in da v naključja ne verjamem, pa je dejstvo, da je gospa Branka Zobec Hrastar izkušena tožilka, da zelo dobro pozna tako določbe, kot sem vam prej povedal, 17. in 45. člena zakona o kazenskem postopku, ki določa seveda, da mora po pravici navesti vsa dejstva in seveda dejstvo je, da je po naši oceni to storila naklepoma in zato je tudi očitamo, da je storila kaznivo dejanje, zlorabe položaja ali pravic in seveda smo kazensko ovadbo 13.6. tudi posredovali na okrožno državno tožilstvo in v vednost Vrhovnemu tožilstvu Republike Slovenije. Kaj reči še na to? Zelo nevarno je in seveda nedopustno, kadar tožilec prireja dokaze in navaja lažno vsebino v svoj obtožni akt z očitnim namenom, da osebo, katero obtoži, v tem primeru seveda gospoda Janeza Janšo, diskreditira, spravi v kazenski postopek in v tem kazenskem postopku poskuša na podlagi takih lažnih dejstev dokazovati neko vpletenost. Škoda seveda je storjena, gre za hudo kršitev pravice gospoda Janeza Janše in nedopustno je, da se seveda institut obtožnega predloga, zaradi tega, ker se utemeljen sum ne preizkuša in dokazi ne preizkuša v tej fazi, zlorabi in se enostavno, bom rekel, obide preizkus in se zadevo pripelje na sodišče in na sodišču potem seveda tako kot pri gospodu Karlu Rjavcu se ugotovi, da sploh ni osnovnih zakonskih znakov in dokazov, da naj bi kdo storil kaznivo dejanje. Spomnite se pa vsi, tudi kakve posledice so nastale zaradi tega tako gospodu Janezu Janši, pa tudi seveda gospodu Karlu Rjavcu. Glede na to, da je to ista oseba, seveda ne verjamem v naključja in menim seveda, da to ne gre pripisati zgolj malomarnosti, ampak da gre to pripisati seveda na klepu, da je tožilka to namenoma storila, zato seveda, da škodi gospodu Janezu Janši in to tudi v kazenske ovadbe zatrjujemo. To je na kratko v bistvu vse. Jaz vem, da imate lahko različna stališča, vem, da seveda lahko mislite tudi to, kar se dosti krat reče, da so obdolženci ali pa drugi, ki so osumljeni storitve kaznivih dejanj, branijo na tak način, da enostavno poskušajo uvajati tožilce, uvajati sodnike, zato da bi seveda zameglili celotno zadevo, ampak dejstva so pred vami in vsakdo, ki si bo to prebral, tudi zdaj, na koncu vam bom tudi dal gradivo, iz katerega je to razvidno, bo jasno lahko ugotovil, da je dejstvo, da je tožilka napisala v obtožni predlog kot dokaz elektronsko sporočilo, ki naj bi ga Marija Crnković poslala, oziroma Marija Crnković je poslala Ridlju in v katerem omenja predsednika vlade, vendar pa ta mail nikoli ni bil poslan in tožilka se je tega dobro zavedala. To je nakratko predstavitev tega. Verjetno bo seveda v nadaljevanju vprašanje, kaj pričakujemo. Pričakujemo, da bo tožilstvo seveda to kazensko ovadbo obravnavalo skladno z zakonom, o njej odločilo v 30 dneh in seveda začelo pregon zoper tožilko Branko Zobec Hrastar, zaradi tega, ker je več kot očitno zlorabila položaj in seveda to z jasnim namenom, da škodi gospodu Janezu Janši. Zdaj sem pa odprt za vprašanje, oziroma če bo gospod Janša še kaj dodal.
temu. Izvolite. Dobar dan, Dejan Karvadjelo. Ja sam samo prašao zakaj ste to upraštavili, to stvar, po kome je jednom letu. Zakaj niste že prej gledali z njega? No, mislim, da gospod Dejan Karba, ne? No, seveda, tožilski spis je bil zelo obsežen, potrebno ga je bilo prebrati, zadevo preučiti in seveda, ko smo to ugotovili, smo tudi kazensko ovadbo vložili. Sicer bi pa si dovolil, da vas gospod Karba upozorim na 24. člen vašega kodeksa, ki pravi, da kadar ste seveda osebno vpleteni v zadevo ali pa nastane neko navzkrižje interesov, da seveda v takem primeru bi bilo pravilno, da se izločite iz poročanja. Vem, da seveda ste v pravdnem postopku, v sporu, zaradi tega in zato seveda menim, da bi bilo korektno, da drugim prepustite besedo, ki bodo lahko objektivno v tem poročali. Vete, to je pač moje stališče, povedal sem ga, tudi odgovoril na vprašanje. Prosim. Ja, štečire, gospod Matos, mene pa zanima, ali je ta dokaz, ki ste ga danes postavili, edini dokaz, ki premeni gospoda Janeza Janša v tem obtožnem predlogu in kaj pravzaprav se daj pričakujete od vrhovnega državnega tožilstva oziroma od gospe Krasta, oziroma kakšen naj bi bil po vašem nadaljnjem postopku že s tem, kar ste danes mislili. Hvala. Če lahko govorimo sploh o dokazih, je potem to edini dokaz, kjer je gospod Janez Janša, predsednik vlade, neposredno naveden. Seveda tožilka v obtožnem predlogu navaja še nekatere druge dokaze, ki pa seveda nikjer neposredno ne govorijo o gospodu Janezu Janši in vsi dokazi, ključno s tem elektronskim sporočilom, so zgolj plod domišljije tožilstva, ko povezuje določene zadeve v tem obtožnem predlogu, torej domišljije gospe Hrastareve. Kaj pričakujem od gospe Hrastareve? Od nje pričakujem verjetno ovadbo zaradi krive ovadbe, torej da bo postopala tako, kot je v takih primerih značilno za tiste, ki so prizadeti in ne znajo seveda realno pogledati na zadevo in bo verjetno poskušala sprožiti pregon zoper mene oziroma gospoda Janša v tem primeru zoper mene, kajti jaz sem ovadbo podpisal po pooblastilu seveda gospoda Janše. Kaj pričakujem od vrhovnega državnega tožilstva? Od vrhovnega državnega tožilstva oziroma od okrožnega tožilstva pričakujem, da bodo kazensko ovadbo resno vzeli v roke in jo v zakonskem roku tudi o njej odločili in okolikor bodo seveda enakega mnenja kot sem jaz, torej da gre za očitno zlorabo položaja, da bodo zoper gospod Hrastarevo vložili obtožni predlog in da se bo kazenski postopek zoper njo začel. A morda pričakujete zakon zaradi tega, da bi torej to zgodilo, kaj ste sedaj predstavili kot možnost, da bi se lahko zgodilo, da bi torej zaradi tega moral pasti obtožni predlog zoper gospoda Janeza Janša, če je torej stvar tožilke, o kateri danes govorimo? Če lahko je še najprej na prejšnje vprašanje, zakaj ovadba ravno sedaj in zakaj je preteklo eno leto. Pravzaprav bi moralo biti to vprašanje naslovljeno na sodišče, ki ima zdaj v rokah odločanje o obtožnem predlogu. Če bi v nekem razumnem roku, nekem mesecu prišlo do obravnave, bi se to vprašanje tam samo po sebi razčistilo. Sodišče bi tudi kljub temu, da gre za obtožni predlog, ki ne gre za obtožnico, moralo vendarle v tistem roku in vzelo si je, ne vem, mesec časa za tehnično preverjanje obtožnega predloga, preveriti, ali je obtožni predlog utemeljen na ovadbi, ki je bila poslana strani policije, ne? Tukaj gre namreč za to, da je
to, kar je navedeno v obtožnem predlogu, v nasprotju s policijsko ovadbo in z kazenskim spisom, dokumentacijo, ki je bil poslan sodišču ne strani obrambe, ker mi te možnosti sploh nismo imeli, ampak strani tistega, ki je preiskoval domnevno kaznivo dejanje. Če kdo med vami prebral tako ovadbo kot obtožni predlog, je videl, da gre za copy-paste zadevo. Tožilstvo je enostavno skopiralo iz ovadbe cele strani, odstavke, cele pasuse in iz tega naredilo obtožni predlog. Razen v tem primeru, kjer pa je obtožni predlog drugačen od ovadbe in ni utemeljen na dokumentih, ki so bili priloženi ovadbi in so zdaj v kazenskem spisu. Tukaj pa gre za copy-paste iz nekaterih zapisov o Delu in Mladini. Tukaj pa tožilka skopirala nekatere zapise, ki so bili prej v Delu in Mladini. In je to izjemno zanimivo. To tudi kaže, da gre pri celotni zadevi ne za kazenski, ampak za medijsko-politični konstrukt. Najprej smo bili obdolženci soočeni z dejstvom, da je nek medij dobil obtožni predlog bistveno prej, prej smo ga mi dobili. Zdaj pa smo pred nekaj dnevi tudi v nekem izbranem mediju lahko slišali, oziroma na nekem izbranem mediju, na neki televiziji lahko slišali, da naj bi se obravnava začela jeseni po sodnih počitnicah. Na našo uradno vprašanje, kdaj se bo ta proces začel, doslej nismo dobili nobenega odgovora. Očitno imajo izbrani mediji tukaj tudi v komunikaciji z sodiščem prednost pred strankami v postopku. No in še en razlog je, zakaj je prišlo v tem času do vložitve ovadbe. Sodni spis je obsežen, kot je dejal gospod odvetnik Matos. In mi smo bili pravzaprav opozorjeni na to nasprotje med samo ovadbo in obtožnim predlogom po intervjuju, ki ga je imel gospod Črnkovič v nekem časopisu pred mesecem, takrat, ko smo mi pregledovali še sodni spis. Kar se da pomeni, da je bila tožilka tudi javno opozorjena na to, da je v obtožnem predlogu potvorila listine iz kazenskega spisa in bi lahko verjetno v tem času obtožni predlog spremenilo oziroma popravilo oziroma bi lahko kakorkoli reagiralo. Vendar se tudi to ni zgodilo, kar je dodaten argument za to, da je ta sum, ki ga je prej izrazil gospod Matos, da gre za namerno dejanje, ne za pomoto, je to še rekel, dodatno utemeljitev tega. Če bi šlo za pomoto, bi pač tožilka, potem, ko je bilo to objavljeno v intervjuju gospoda Črnkoviča, ki je bil tudi v drugih medijih citiran, ne samo v, in je bil na razpolago samo v osnovni objavi, to je enostavno preverila in zadevo popravila. Vendar se to ni zgodilo. Gre pa za edini dokument oziroma za edini zapis v sicer zelo obsežen sodnem spisu, kjer se nekdo, ki ga je vsaj približno poznam, ker ne bi se nekdo, ki ga je vsaj približno poznam, skliceval name. Vsi ostali, ki se tako drugače sklicujejo na ne vem kakšne zveze, v takrat ni slovenski vladi, niso imeli nobene zveze, niti stikov, niti znanstva za mano. Zato je ta del pomemben. Če kdo dvomi v ta prikaz, ki je tukaj zelo eksakten, lahko sam primerja ovadbo, te dokumente iz sodnega spisa, ki so bili tudi že objavljeni na različnih mestih, doslej in samo obtožni predlog. Ne? In se bo sam prepričal, da gre za potvorbo. Odgovoril bi še na prejšnje vprašanje, kaj pričakujemo, kaj se bo zgodilo z obtožnim predlogom. Najprej, kot je rekel gospod Janša, pričakujemo, da bi sodišče čim prej razpisalo glavno obravnavo. Zahtevali smo in predlagali prednostno reševanje zadeve. Sodišče nam seveda temu ni ugodilo. Večkrat urgirali, da se zadeva razpiše. Kajti mnenja smo, da gre za zelo pomembno zadevo in da jo je treba takoj razčistiti. In seveda v tem postopku
bo nedvomno in brez kakršnekoli dileme gospod Janez Janša oproščen tega očitka, kajti nikakršnega dokaza ni in ga tudi ne more biti, da bi bil kdajkoli, kakorkoli vpleten v kakršnokoli zgodbo okoli Patrije, bom rekel, okoli provizije ali kakršnikoli nezakonitih ravnanj okoli Patrije. Menim pa, da tudi ostali, ampak seveda to je njihova stvar, niso vpleteni tako kot tožilka sama navaja. Ne, verjetnosti ni, zato ker seveda usoda tega obtožnega predloga, vkolikor seveda tožilka Hrastareva ne bo več zastopala tega obtožnega predloga, je takšna, da bo moralo tožilstvo samo odločiti, ali bo obtožni predlog zoper gospoda Janša umaknjeno, ali bo pri njem ustrajalo in vkolikor bo seveda ustrajalo, to, kar se mi želimo na sodišče, čim prej razpiše obravnavo, da seveda, kljub temu, da je to narobe svet, to vam hočem povedati, ne, tako kot pri Karlu Erjavcu, sem že hotel skoraj izreči tisti stavek, ki tukaj ne spada, da mi dokažemo, da nismo krivi. Ne. Seveda mi nimamo kaj dokazovati, tožilstvo bi moglo postreči dokazi, da, smo kar, da je bilo karkoli narobe storjeno. Ampak žal, ne, vkolikor bo se zadeve tako nadaljevale in vodile tako, kot se vodijo do zdaj, bo potrebna glavna obravnava, da se tam razjasni, seveda, da nikakršnih dokazov ni in da je ta obtožni predlog dejansko prirejen za potrebe diskreditacije gospoda Janeza Janše. Jure Bračko, pokud je torej in pričakujete, da bi stačilo prekaj postopek, da se grem, da je čim prej obravnava in da se tam razjasni, da je. Predkazenski postopek je bil končan v tistem trenutku, ko je gospa Branka Zdobec Hrastar vložila obtožni predlog in seveda ni vračanja v predkazenski postopek, razen če tožilstvo samo tako meni in če bi to želelo sami storiti, ampak glede na to, da je bil ta predkazenski postopek, saj po mojem vedenju, zelo dolg in bom rekel, če so v tem dolgem času se prikopali samo do tega, da so utemeljili obtožni predlog na podlagi nekega maila, ki dejansko obstoja vendar v drugačni obliki in ki nikoli ni bil poslan, potem je rezultat seveda jasen, da ničesar ne morejo najti, ker ničesar ni in da seveda usoda jasna. Ta obtožni predlog zoper gospoda Janšo seveda lahko doživi samo en epilog, torej da se ga oprosti obtožbe. Da, še na gospoda Janša primera. Kaj mislite, da je vodilo tudi k temu, da je tako ravnala, če imamo dejstvo, da recimo, ko rečemo, tudi preteklo dni ni možno, da to ne ravno gospodinu? No. Osnovno vprašanje bi moralo biti, kako je možno, da je oseba, ki je pač neposredno upletena tudi v prejšnje afere, dobila ta primer. Mislim, da že odgovor na to vprašanje odgovarja tudi na to drugo. V vseh normalnih sistemih bi se, tako kot v primeru gospoda Karbe, ne, ljudje sami izločili, če bi kaj dali na profesionalne standarde. Tukaj pa je verjetno, zelo verjetno dodatno šlo še za pritiskom, sej je jasno, oziroma ste lahko sami spremljali, nekateri tudi sodelovali pri kreiranju pritiska na to, da mora dobiti zadeva kazenski epilog. Če se ne strinjate z mano, mi navedite en primer, kjer bi bil kdorkoli, ne, v katerikoli državi, ne samo v Sloveniji, kdaj obtožen za to, da bi prejel obljubo podkupnine neugotovljenega dne, na neugotovljen način, v neugotovljeni obliki, na neugotovljenem kraju. Tako piše zame v tem obtožnem predlogu. In kdo je vlada, da se pomate konkretno še? Del politike in velik del medijev. Slušano vprašanje, gospod Matos, gospod Janša. Mene pa zanima, kaj je po vašem mnenju, zakaj je gospod Crnkovič v tem mailu sploh omenila gospoda Janeza Janšo? Kako je ona sploh prišla na idejo, da je gospoda Janša omenila pri mailu? Če imate kakšno razlago? Kaj je sicer ona takrat imela v glavi in kaj je mislila, ne morem vedeti. Sem pa bil pred, mislim, da je bilo cirka
15 minut pred to tiskovno konferenco spodaj v Predličevo bifeju in sem mislim, da sem slišal najmanj trikrat, da je nekdo izgovoril Janez Janša. Zelo pogosto verjetno gospoda Janša omenjajo, pa tudi verjetno ga je ona v tem mailu omenila, pa čeprav seveda s to zadevo nima ničesa. In tudi jaz te gospe ne poznam. Če lahko eno vprašanje ima, da nekaj tega primera gospod Janša, ko ste tukaj, vam prenašam pozdrav z kranskih Slovencev, samo nekaj prečenejte, da je mi vidišo, je to res, da vi gradite kliniko z kranskih Slovencev? Če mi poveste naslov, ne vas bom z veseljem peljal tja. Slišal sem pred tedni, da je v nekem rumenem časopisu ba je to pisalo, jaz tega nisem bral in tudi nisem temu posvečal pozornosti, ampak zdaj me že toliko ljudi vprašalo, kdaj se selim v Avstralijo, da moram očitno odgovoriti. To ni obene zveze z mano. Moja žena bo rodila avgusta tukaj v Sloveniji, v javni kliniki, mislim. Nimam... Pa ste se pozanimo, kakšni so te klinike? Poglejte, kot če rečem, stvar je toliko absurdna, da človek ne ve, ali bi na to sploh reagiral in odgovarjal, ali ne. Najbolj mora odplačati kredite za hišo, preden bo lahko razmišljal o kakšnih drugih stvarih. Kaj šele o tem, da bi gradil kliniko. Vi dejansko pričakujete, da se bo tožilstvo lotilo nekoga iz svojih vrst. In če se ne bo, kakšni bojo naslednji korak iz vaše strani in vaše stranice? Poglejte, jaz, moje pričakovanja so vedno v okviru zakona. Tožilstvo seveda mora, dokolikor je podan utemeljen sum, da je nekdo storil kaznivo dejanje, sprožiti postopek in vložiti zoper njega obtožni predlog ali obtožnico, kolikor gre za drugo vrsto kaznivega dejanja. Kaj pa zakon seveda predvideva, vkolikor tožilstvo tega ne stori v roku, ki ga zakon predpisuje, oziroma vkolikor oni omenijo drugače. Takrat zakon seveda daje možnost, da oškodovanec kot subsidiarni tožilec sam nadaljuje kazenski postopek. Seveda bom počakal do zadnjega dne, ko se izteče rok, da tožilstvo v tej kazenski ovadbi odloči in vkolikor ne bo odločilo, bomo seveda kot subsidiarni tožilci sami vložili obtožni predlog na okrajno sodišče in začeli kazenski postopek zoper Branko Zobec Hrastar, enako kot velja za tisto ovadbo izpred meseca dni, ko še ni dobila epiloga, to je v zvezi z zastaranjem primera na sodišču v Ptuju, mislim, da je bilo v Ormožu za sodnika, ki je zadevo zastaral. V primeru, da ne bo v nekaj dneh še odgovora, seveda bomo sami začeli pregon. Če ni več vprašanj, se vam vsem skupaj zahvaljujem za prisotnost in za vprašanje. Upam, da sem bil izčrpan oziroma da sva vse pojasnila, kar je potrebno. Hvala.